poletni oratorij za otroke Murskosoboške župnije. V Banovcih so slovesno počastili 125 let prostovoljnega gasilskega društva. Gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v tokratnih dogodkih, vabljeni k ogledu. Med 7. in 12. julijem je potekal oratorij za otroke Murskosoboške župnije, ki je bil pod geslom Ne boj se, zasveti. Oratoriji, ki vsako leto organizirajo mnoge župnije po Sloveniji, so tudi v Murskosoboški župniji že dolgo priljubljena oblika aktivnega preživljanja prostega časa osnovnošolcev med šolskimi počitnicami. Priprave in sama izvedba večdnevnega programa, ki je vedno posvečen novi temi, zahteva skrbno načrtovanje in koordinacijo. Kateri temi je bil posvečen letošnji oratorij, smo povprašali Gorana Kuharja, župnika župnije Murska Sobota. V Murski Soboti je že oratorij dobrih 30 let, kjer se otroci zbirajo vsako poletje na tedenskem druženju in vsako leto spoznavamo določen lik. Ali je to svetopisemski lik ali svetniški lik iz naše crkvene zgodovine. Letos otroci spoznavajo mučenca Blaženega Lojzija Grozdeta. Geslo oratorija je Ne boj se, zasveti. Prav njegovo življenje je tisto, ki mlade spodbuja k temu, naj se ne bojijo vsega, kar v življenju pride, pa naj zasvetijo v svoji krščanski veri. Letos se je zbralo okrog 100 otrok, za katere skrbijo naši pridni animatorji, 40 jih je, skupaj s sestro Simono, in otroci preživljajo lep teden molitve, igre, delavnic, pa tudi spoznavajo življenje Blaženega Lojzija Grozdeta. Oratorij je v prvi vrsti namenjen osnovnošolski populaciji. Gospod Goran pa nam je zaupal, koliko je bilo udeležencev tokratnega oratorija in odkot vse so prišli. Zanimanje za oratorij je vedno živo. Vsa leta je živahno, otroci tudi pri verouku že sprašujejo, če bo oratorij. Torej, otroci na oratoriju so z naše župnije, torej to ne pomeni samo z Murske Sobote, iz okoliških vasi, pa kdorkoli se prijavi in rad pride, ga sprejmemo in je dobrodošel. Glavni nosilci izvedbe aktivnosti na oratoriju so mladi fantje in dekleta, ki so odločili, da bodo vodje skupin oziroma animatorji, kot se tudi imenujejo. Zakaj se je odločila, da bo postala animatorka in katere so odgovornosti animatorja, smo povprašali animatorko Vito. Za animatorko sem se odločila že, ko sem bila zelo mala. Mi je bilo fejst všeč, bila sem na večjih različnih oratorijih in so me vedno navduševali te delo z otroki, pa ta igra otročja, pa res sem to veselje in pa pristnost otrok. Animatorov nas je okoli 40, vedno se fajn vkup najdemo, res se imamo zelo lepo in tako otrokom, kot tudi nam, animatorom je oratorij v veliko veselje. Zadolženi smo za okoli 100 otrok, odvisno je od leta, koliko se jih prijavi, ampak v večinoma ima vsak svojo skupino, ker vodimo. V skupini je okoli 15 otrok, 10-15 otrok in dan se začne z skupno molitvijo v cerkvi, ker pripravi naša sestra Simona. Ta molitev je zelo pomembna, ker nas skupaj poveže, pa ker nam da tisti skupinski duh za začetek dneva. Potem nadaljujemo še s kakšnim pogovorom, kaj še moramo poskrbeti ta dan, kakšne nujne stvari, te pa že pričakujemo otroke, skupaj se z njimi igramo in jih z igro že uvedemo v dan, ko so čim bolj aktivni. Nadaljujemo z zgodbo, imamo takšno dramsko igro, s katero želimo pričarati tega oratorijskega lika, njegovo zgodbo, potem zaplešemo himno in te pa idemo v delo po skupinah. Ena od udeleženk je bila tudi Evelin, ki je potrdila, da je najboljši recept za uspeh oratorija prava kombinacija prijaznih animatorjev, prijateljskega druženja, iger in delavnic. Meni je na oratoriju zelo všeč, ker se spoznamo nove prijatelje, pa ustvarjamo, pa so tudi zabavne igre, pa prijazni animatorji. Da bi delo v oratoriju lahko nemoteno teklo, morajo svoje delo in odgovornosti v prvi vrsti uskladiti sami animatorji. Kako potekajo ta usklajevanja, nam je predstavil animator Luka. To se ponavadi teden prvi izmenimo, torej kaj je što delo, naprimer za delavnice, za katehezo, ker te po naprimer tipo malce hodo, pa tako se zmenimo na začetku tedna, pa tisti priprave za svoje stvari, konco.
Pa to se ponovadi na pripravah izmenimo pa pripravimo. Poleg tega je Luka izpostavil nekatere aktivnosti, ki so bile po njegovem mnenju mladim udeležencem oratorija najbolj všeč. Mislim, da se je najbolje videlo na splošno igre pa zabava zunaj, torej da so prosto imeli. Sicer so kar uživali pri katehezah, torej pri učnih urah. Zgodbo smo imeli tudi, so deca zelo uživali. Pa imeli smo tudi molitve in petje v cerkvi. Drugič se je oratorija udeležil Timej, ki je najbolj užival v igrah ter druženju s starimi in novimi prijatelji. Tu sem zdaj drugič, po meni je tu fajn, ker fajni animatorji so, pa s prijatelji se fejs puno tu družimo, pa puno se ti navčimo. Pa fuzbal smo, z večjima smo špilali nogomet, pa zmej smo se kakšne igre šli tu vnotre v garaže, pa tak, fajn je, redno. Dodatna popestritev oratorija je bila enodnevna ekskurzija z vlakom. Timeja smo vprašali, kaj je bil cilj ekskurzije in kaj vse so tam doživeli. Na Ptuju smo bili, samostane, pa te smo imeli, malo smo odili, pa iskali smo izzive. Katarina je bila še ena od udeleženk oratorija, ki so jo pritegnile predvsem ustvarjalne delavnice. Vse se mi je videlo, pa delavnice so mi tudi všeč, ko različne stvari delamo. Na eni izmed teh delavnic je naredila še prav zanimiv izdelek. Krona, ko smo delali iz papira. Mnogim udeležencem oratorija je teh 5 dni prehitro minilo, saj kot vsi vemo, v družbi s prijatelji čas hitreje teče. Zdaj jih čaka preostanek poletja, potem pa se že začno priprave na novo šolsko leto. Ostali pa bodo lepi spomini, nova znanja ter predvsem obljuba, da se čez 1 leto spet srečajo na oratoriju v Murski Soboti. S parado gasilcev in praporjev ter gasilsko veselico je prostovoljno gasilsko društvo Banovci tudi uradno prevzelo novo gasilsko vozilo za prevoz moštva. Zgodovina organiziranega gasilstva v deželi Obmurje je dolga in bogata ter sega več kot 150 let v preteklost. Letos v Banovci slavijo 125 let njihovega prostovoljnega gasilskega društva. Gasilci pa so tako kot nekoč tudi danes vezni člen v sistemu zaščite in reševanja, pomoč ob ujmah in drugih elementarnih nesrečah ter nasploh pomoč krajanom. V ta okvir sodi tudi nabava gasilskih vozil, opreme, usposabljanja in izobraževanja. Od meseca maja je PGT Banovci bogatejše za novo gasilsko vozilo GVM1, katerega uradni prevzem je bil upravljen na njihovi slovesnosti z gasilsko veselico. Denis Trstenjak, poveljnik PGT Banovci o dogodku. V začetku smo začeli zbiranje gasilcev, v katere je sodelovalo približno 150 gasilcev in gasilk. Ob 18:45 uri se je začela parada, seveda s predajo raporta, nato smo prikorakali na prizorišče, nato pa je sledila svečana prireditev v čast 125-letnice delovanja društva in pa prevzemu novega gasilskega vozila. Moram reči, da smo na 125 let delovanja zelo ponosni, namreč zelo malo društev je, ki se lahko pohvali z tako veliko številko. Ni to samo neka številka, tudi to, da nekdo drži skupaj, da povezuje društvo, da društvo dobro deluje. Vse to je pokazatelj tega, da lahko toliko let zdržimo in se lahko pohvalimo s tako številko. Moja želja je, da nadaljujemo s tem, gradimo na mladini, se pravi, usposabljamo gasilce, operativce, pomagamo sočloveku in po mojem je to tisto bistvo gasilcev, katerega bi se mogli držati. Tudi danes lahko videli, mladi so pripravili en skeč, kako recimo potekajo vaje pri nas v Banovci, sicer pa gradimo na mladini, imamo pionirsko pa mladinsko skupino. S pionirji smo tudi zdaj zadnji 2 leti sodelovali na regijskem tekmovanju. Žal sicer z malo manj sreče se nam ni uspelo uvrstiti na državno tekmovanje, ampak
imamo želje že vnaprej, imamo mlade, ki si to želijo, imamo mentore, ki si to želijo, tako da upam, da bo nam uspelo. Ob tej visoki obletnici o organizaciji dogodka Janez Skuhala, predsednik prostovoljnega gasilskega društva Banovci, dodaja. Za prireditev je bilo kar veliko pripravljanja. Zdaj trenutno, kako poteka, proslava je odlično uspela. Tako zdaj vidite, da je tudi kar lep obisk, tako da smo zadovoljni z potekom. Zahvalil bi se vsem sodelavcem, ki so pomagali pripravljati in še zdaj pomagajo pri izvedbi prireditve. Imeli smo tudi ob 125-letnici smo imeli prireditev, imeli smo tudi prevzem novega gasilskega vozila GVM1. Imeli smo gosta, podpredsednika regijskega sveta za Pomurje, gospoda Boruta Korena. V ešalonu je bilo 130 članov in članic, 31 praporov. Pri nabavi gasilskega vozila so sodelovali številni botri, donatorji, občina Vržej, Terme Banovci, podjetje Algena ter predstavniki gasilskih društev Vržej, Bunčani in Grlava. Direktorica podjetja Algena d.o.o. Alenka Janet o vlogi donatorstva in sponzorstva. Danes sem zelo vesela in ponosna, da sem lahko na tako lepem prireditvenem prostoru, kajti gasilci so tisti, ki nam vedno pomagajo. In odločili smo se, da jih podpremo, kajti jaz prihajam iz Koroške kot Korošica in pred 2 letoma smo bili z nekaterimi gasilci v bivši Jugi na izletu. In takrat je gospod Janez Skuhala, predsednik gasilskega društva, takoj poklical enote iz Prlekije, da gredo na Koroško na pomoč. In kaj češ, kako se bi lahko oddolžil, kot pa da finančno podpremo. Res pa je, da se nekako čutim ponosno in hvaležno, da smo lahko zlati boter. Na začetku sploh nismo vedeli, kaj to pomeni, ampak zdaj si štejem veliko čast in ponos, kajti pomagati ljudem, predvsem pa gasilcem, se mi zdi, da je neko nesebično delo. In glede na to, da imamo podjetje, kjer ljudem pomagamo do boljšega zdravja in počutja, se mi zdi, da nekako pašemo tudi gasilcem. Gasilci so tisti, ki nam pomagajo in so vedno prvi v vrsti, ko nam priskočijo na pomoč. Po slovesnosti je za pravo gasilsko vzdušje na veselici poskrbel ansambel Fekonja. Mi smo ansambel Fekonja, smo družinski ansambel iz Prlekije. Radi igramo in pojemo narodno zabavno glasbo. Danes igramo veliko narodno zabavne glasbe, nekaj tudi zabavne s harmoniko. Drugače pa ja, veliko igramo modrijanov, slake, tudi avsenike, pa fehtarje, vse po malem, no. In legendarni prleški pevec Miha Balažič, ki je ponudil vsekakor nekaj starega, če je tu gasilstvo 125 let, bom jaz predstavil najstarejše komade skupine Magnet. Skladbe z mojih 2 plošč, Poljub me nežno, Nekdo mi krade sanje, in seveda, koliko vidimo po gledanosti YouTubea, verjetno med novimi slovenskimi hiti, Ona je kul. Številna sosednja ter ostala prostovoljna društva iz dežele ob Muri so počastile slovesnost. Ob robu dogodka Klavdija Velnar, namestnica poveljnice PGD Zgornje Krapje, ter Srečko Duh, gasilec PGD Lokavci. Kot medsebojno dobro društvo, dobro sodelujemo, se tudi udeležujemo srečanj. To je zelo dolga doba, ki je zelo pomembno, ker društvo mora ves čas držati skupaj. Razen na intervencijo tudi zelo dobro sodelujemo decembra, ki imajo božično vas in naša vas se udeleži vsako leto pohoda v Banovce, kjer nas tudi zelo lepo pogostijo. Iz PGD Lokavci smo se udeležili današnje prireditve z 5 člani. Cilj tega je, da si društvo pomagamo med seboj, enim drugim vračamo obiske in to je lepa obletnica, častitljiva obletnica in ponosni smo, da smo lahko danes tu pa prisostujemo taki lepemu dogodku. Pomen gasilstva, vidimo, da je čedalje manj požarov, čedalje več je elementarnih nesreč, neurja, poplave,
odkrivanje streh. Kar pa je najbolj pomembno, gasilci nekako povezujemo življenje v vasi. Gasilke in gasilci tako že desetletja prenašajo iz roda v rod zavednost in željo po nesebični pomoči drugim ter prispevku k družbeni blaginji. Gledalke in gledalci, hvala vam, da ste nas spremljali. Lep pozdrav!